V šolske klopi pa so sedli tudi srednješolci, ki bodo letos polnili prostore šolskega centra Ptuj in ptujske gimnazije. V šolskem letu 2022-2023 se bo tako na gimnaziji Ptuj v vseh štirih letnikih šolalo 525 dijakov. Od tega bodo imeli v prvem letniku 169 dijakov novincev. V prvi letnik je opisanih 121 dijakov splošnega oddelka, 22 dijakov športnega oddelka in 26 dijakov umetniškega oddelka. V šolskem centru Ptuj se bo v vseh programih skupno šolalo 1353 dijakov, kar je 49 dijakov več kot v preteklem šolskem letu. Elektro- in računalniško šolo bo obiskovalo 533 dijakov, strojno šolo 394 in šolo za ekonomijo, turizem in kmetijstvo 426 dijakov.